Dobar dan. Danes je nov dan in novih 10.000 korakov. Odpravljam se po Strunjanu, to je en tak krajinski park in je prav čudovito zavidati. Prav lepo urejeno, ta mostiček je bil na novo zdaj narejen in še enkrat drugih lepih reči vam bom pokazala. Uživite z mano, pa vabljeni na sprehod. Vreme je pa danes oblačno in pa takih prijetnih 14 stopinj, kar je za november res ena taka super temperatura. Tam v daljavi pa vidimo Strunjanski klif, ki ga pa oblikujejo take prepadne flišne stene. V bistvu so tudi najvišje na Jadranu. Iz Strunjana je pa en lep razgled na Piransko cerkev. Tukaj v tej laguni najdemo pa ogromno vodnih ptic, ki tu najdejo hrano, pa skrivališče in gnezdišče. Te Strunjanske soline so pa zanimive zaradi tega, ker so najsevernejše, pa tudi najmanjše še ohranjene soline v Sredozemlju. Pa tudi recimo ta piranska sol se pridobiva še vedno po tem tradicionalnem postopku in to že več kot 700 let. Po vsej tej poti gre pa za zavarovano območje, pa tle najdete ogromno teh sprehajalnih poti, kjer ni vzponu in ste vse skozi na nivoju morja. Cel ta krog okrog lagune je pa približno 4 km, kar pomeni približno eno uro prijetnega sprehoda. Tako, to bi bilo za danes vse. Hvala za pozornost, bodite fajn, pejte tudi vi nekak sprehod in se vidimo. Čau, čau!